da so se včerajšnje Aljine solze posušile in da ni ostalo veliko zamere do netaktičnega in neizkušenega Denija. Če pa je, bo pa šola v zakonskih kriterijih toliko bolj izgleda. Doma z vsemi svojimi playboyskimi izkušnjami mreže Sarčin je pri tem zelo uspešen. Vsaj prebivalci Paradise Hotela že čutijo, da mreži že omrežena. Ampak do nove zbire partnerjev je še cel dan in tako je mogoče še prav vse. Ali meni sem rekel, da bo on mene skrival pred drugim, je rekel, da rajši bi tako bomaro zaklano. Zakaj pa nisi prišla danes? Nikoli. Sem te prosila. Kaj? Kaj sem te prosila? Ker sem ti rekel, da... Kje bi se dal v bazenu? Kaj? V bazenu dal se dal. Pa se jaz pa že sem enkrat skregala z Denijem. Ustavimo tkivam, da se jaz z Denijem kregam. Enkrat se nisem skregala z njim. Nač razmišljati, sam greš. Če meni teden, vas bi že včela, pa bila ti najna, veš, kak se to? Ja, vem, se to, to sem tudi razmišljal. Jaz ne morem biti mičen, pa ja, jaz, lej. On beda bo itak šel vam preko se, on bi zadal vse, da bom noto stavil, on tudi funja na pač način dela in mene to ubija. Razumeš, on je meni kot pravo, ko? On je meni sam rekel, da bo on mene skrival pred drugim, je rekel, da reši bi tako bomaro zaklemo. Sorry, če ima so taj dvomor, bo vzela ključe. Nič ve, da mi dva nekaj tapiziramo razvojške glave, že par podobo, ko smo se nas osniti prav, da mi na hoj blizu. Ker on samo na dva vi, da se že pogledamo, on itak ve, ne? Ja. Ja, Sari zaupam. Danes jutra je prišla, preden se zbudil. Smo imeli en pogovor, so se dogovorila, kaj in kako bomo, zredi tega, ker je Mič vedno v ozadju, vedno izsledi. Precej je, bom rekel, agresiven je, ne z besedami, ampak z njegovo prisotnostjo, ne? Jaz še bi ti moj, brate moj, kaj, se ne mora nekaj premakniti to, no, dej, pusti mi malo, dej mi malo dihaj. Prišla sem para diskoteni, hoče malo uživati. Naravim, da se mi ti stojiš na rami ko papagaj. Zmičo, mislim, da si ti postrgal. Razumeš? No, ne radiš to govoriti, ker sama vem, samo se danes hitro zmenima, ker sem zašel tako dolgo, da me že zver išče. Zdaj, verjetno se bo zgodilo tako, kot se bo zgodilo. Jaz te bom izbral z tebe in računam, da boš ti izbrala mene. Mislila sem, da Marko mogoče ni tako, ne vem, iznajdljiv, premeten, da bi se lahko vključil v družbo, pa se mi zdi, da se zelo dobro vključuje in mislim, da bi lahko z njim tudi nadaljevala pot. Tako da mislim, da ne samo, da ima pametne poteze, da tudi kot partner bi dobro meni svetoval. In jaz njemu. Zdaj smo v konem smenjeno, da vas je takrat več na nič menimo. Da pričamo ona več nič. Če je buden, ali kaj? Ja, no, jaz se zvala. Aj. Še kaj spi? Nič.
Kaj še kdo drug bedi? Ej, nijam pojma. Kje bi se bila? V bazenu? Kaj? V bazenu, da bi se bila? Ne, v bazenu, v bazenu, ja. Sem bila. Jaz jo nisem videl v bazenu, ko prišla nazaj, sem jo čist tako nekje po ovinkih vprašal, kje je bila, je rekla, da je ležala v bazenu, ampak jaz sem šel po stopnicah dol in sem prišel do bazena in nje nisem videl, ne. Je možnost, da je šla Marko to v sobo. In da je to ena skrita taktika oziroma zavezništvo, da Marko ostane noter. Jaz sem se prej zbudil, ko si šla ti ven, pa sem še vas zaspal. Jo, prosti, če nisem imela več vode, gled. Mogla sem iti, ker namem, kad odas pipe tu je za pit. Kopajem se. Ja, itak, sej voda ista, ko pa spali, sej s pipe se pije voda. Res nisem mogla spati? Ne, nisem mogla se spati več. Mislim, sej sem se izvet ležala, pa da se res kupat. Ja, pršo, ja, malo kasneje. Sanjala sem, da mi je Filip poslal noter kebab. Pa še en kebab, sam je bil s paradajzom, pa mi je bil tako še plaček še nekje bo, pa kos pice. To sem sanjala in pa, da ste vsi oblakorka. Eno brbim. Res, to sem sanjala. In da ste ga z malo jedali. Tako da vas ste delili dolgo? Ne, kot je pa pet. Ha? Petih. Ki pa? Tu doli? Spomni. Ker vem, da Alja prišla pozno. A ste se še kaj kregala? Z Denijom. Pa ste se svoj nisem enkrat skregala z Denijom. Stojim odkivam, da se je z Denijom krega. Enkrat se nisem skregala. Ne, tako kregala. Kaj bi žuče? Hm? Če viš, da oni spet nekaj govorila. Vertori. To zdaj še zdaj ne dojavam, kaj je on točno zameril. On je me zameril. Da mi doma ne bi. Ja, in kao, ka mi je doma bi. A bila je scena, da... A ne misle, da sem jaz kao dol govorila, pač kao v domu pa vsem, kao kaj je, njemu pa kao nisem hotla. Ta scena je bila kao. Koga preveč zagovarjaš? Pa zato, kaj ga... Ne, vse. A kao on časih se ne zna izražati na prav način. Ka misli sam na svojo rad. Ne? Ker te, ker včasem mu ne bi dal dopovedati, bo tiho ali pa pet stran, ne? Kle pa jaz vem, zakaj gre. Reja, te pa, idi ne, tu pa se ruči, ne pa te bo okno. Ne, prosim te, ne sprejema tako stvari, no. Hvala, da sprejemam, če sem jaz tu njen partner ali si ti njena partnerca. Vem, sam se eno. Ja, kaj te gušiš, no? Deni je meni na prvem mestu zdaj, ki bi ga izločila, ne? Zar te, ker je res karakter, ki se mu ne da nič dopovedati, ne? Tudi se mi zdi, da bi mogoče Alja lahko malo bolj zafunkcionirala, ne? Ker je ful lastniški, ful si jo lasti, ne? In to mi ni všeč pri njem, ne? Je edini vrejo fant pa vse, ampak nekako ni na mojem nivoju in takih ljudi pa čez nočem ob sebi. In se mi ne zdi se mi to okej, no? Ko je človek v stiski in nekaj potrebuje, da ne more nekdo odmisliti samega sebe, zaradi drugega, mu stati ob strani in ne vem, no. Kaj pa nisi prišel dan? Sem te prosila. Kaj? Kaj sem te prosila? Ker sem ti rekel, da... ne morem. A hočeš, da me tako izločijo, da dom na vdarim? Zakaj bi ga vdaril? Ne vem, zakaj me je ubil. Kaj ne? Zakaj? Pa kakaj imaš ti, no? Ja, zrte, kaj si to mi govoril. Pa kaj je s tabo? Da kaj ima on mene zdobivati, pa me poslušal, pa zaštuli? Ne, kaj ima on zagovoriti, da jaz ne znam s tabo, da naj gre dragica. Je rekel, da je idi ti za njim, on tako ne zna z njo. Jaz sem ji rekel, da jaz nočem vedeti teh stvari o njenem privatnem življenju, zaenkrat tukaj noter, ker bi bila še bolj žalostna, ker jaz hočem, da je Alja močna, ne da take stvari, pač
Ja, spravijo na tla in zato raje pustim to na strani, pa potem se to pogovorili, ko prijemo ven, ne pa zdaj tukaj, ker moramo biti močna, ker še 3 tedne in to ni malo in pa psihološko moraš biti pripravljen za to. Kaj človeku hodo pa, ka se joka tam, je najbolj pomemben takrat, da mu začneš težiti, ali boš brez besed pršel pa rekel, da je prišel, kul. Pa si raje bila tam dolje, potem ko si rekel, gre gor, pa si pač dragica tu hodla imeti. Oziroma hodla imeti pač. Sem vse to naredil, kaj si rekla, potem pa, ko si to naredila, potem pa me pač pa se razpizdo, pa sem dragici rekel, naj se jebe. Kaj sem naredila, zato kaj nisem rekla, pa pristam? Pa sem dragici rekel, naj se jebe, tako da sem pri njej se zajebo, pa sem, tako da. Jebo, pa se pa, glej, brez veda razgovala, ker te bo samo bolelo še, jaz nisem hotel, zato jaz včeraj, tudi ko sem prišel sem, nisem hotel nič razglaviti, jaz sem ti samo ponudil podporo, nič drugega. Tudi nočem vedeti, ker mi je težko, ko vidim, da se jokaš. Po mojem, prvi način, kaj že par bo, ne vem, Marko Pasara, ne, ali Mič Pasara, posled Deni Palja, 100%, ker na dva sta, ta, če ti še rebil bi sum na mene, pa jezike sta, ovaj, ovaj dansko, sta, mislim, ne? No, da pa če pa popizni, koga? Deni, ćeš kar ledi. Daj, zdaj. Če? Pa že spet 3 dni. Meni je v bistvu sam hodil pri Deniju to, da on ne razume, da v kakšnem trenutku mogoče sam rabeš prijeti tja, pa reč nič, pa sam objeti, pa biti tih, pa iti stran, ali pa ne vem, biti tam, pa dati roko, stisant, reč kul bo in to je to. On pač tega ne razume in ne razume, da to lahko nekdo drug tudi naredi. Škoda mi je dnevo. Ful. To je to. Saš kaj govora z dragice? To? Če saš kaj pogovora z dragice? Ne. Zakaj ne? Kaj mi gre na kurac, enostavno povedano. Dej. Kaj pa me od tega? Meni je lagodno to poslušati, pač. Tudi se vedno na tvoje strani postavim. Pa meni je vseeno, če bi Sarč prišel, pa se je hotela s tabo govoriti, ne pa kar neka dragica, ko sploh ne vemo, kak se piše, jebote. Brez veze. Ne moraš biti tako to dala. Je... Ja, te pa drugič, ko je šokala, mša da zveni sobe, pa mi dragico poklica. O, Bog, gdje ni resaj. Toga, toga je... Nisi resaj, ne. Od mesta do mesta. Ne štekaš ti enih osnovnih stvari, ne štekaš. Pa si ne pustiš jih poveda. Toga, toga je... Ne razume, da... Pač ni važen tle sam igra pa partnerstvo, ko mu najbolj zaupaš, ampak da je bila včerajšnja situacija bolj na to, da si zraven kot oseba, kot človek, ne glede na igro, ne glede na zaupanje, partnerstvo, karkoli. In pač ne da se mu tega dopojati in mu tudi pač ne mislim. Sem probala, ni šlo, pač še, ne vem, da bi mogoče težko v realnem življenju z njim shajala tako, ne. Mogoče. Mislim, da odkar je Sara šla, no, da je vzdušje veliko boljše noter v hiši. Tako ful so se stvari spremenile, no. Nismo ni več skupinsko. Meni je kul tako, ne vem, da ni več skupine, ampak da res je tist, da se osredotočeš na par. Sem komaj čakala na to, da se bo zgodilo. Razmišljati, sam greš. Osebe je noter, ki so ostale, so zelo v redu. Vsaka na svoj način simpatična in vsazga nekak, na vsazga si se navezil. Mislim, da so kar vsi pristni, v redu, sproščeni, simpatični in me mogoče to še bolj skrbi, da pač bomo igrali en proti drugemu, ki se v bistvu res nimamo nekega odnosa, da se ne bi imela radi med sabo in tako. To so kopalke, ali spodne kolače?
Že pa punci govorite, gre v spodnjimi plačami, če kuži. Ne grem, ker je včeraj imela poti od zgornji del. Je zelo pozitivno vzdušje, tudi danes smo cel dan skupaj, nekako se gibljemo, se pogovarjamo, zabavamo in te dve skupini, ki ste nekako nastajali, skozi cel čas ste se zdaj nekako razdrli, tisti glavni členi, ki so vlekli skupine na svojo stran, so zapustili hotel, ko se zabavamo, se vsi skupaj zabavamo, se imamo v redu, ko prije do neke taktike, do nekega igranja, vse bi se posvetujemo svojim partnerji in jaz se počutim zelo sproščenega, uživam. Imam neko dodatno energijo, sem nekot našel in zaenkrat mislim, da je vzdušje super, vsaj jaz tako čutim in... Ne vem, no, včas se več malo zamislim. Upam, da glumi, samo on ima ful veliko prednost, razumeš? Jaz njemu ne tako zaupam, recimo, ne? Najmanj. Zaželen tukaj noti tej hiši, ne? Zdaj, verjetno se bo zgodilo tako, kot se bo zgodilo. Jaz te bom izbral za tebe in računam, da bo ti izbrala mene. A hočeš, da me tako izločijo, da bom na vdarim? S kaj bi podaril? Ne vem, zakaj ne grem. Kaj ne? Zakaj? Pa kakaj imaš? Se upravičujem za mojo reakcijo, kaj je bila in pač... Ne vem, no, včas se več malo zamislim. Veš, se ni da bi ne vem kaj, ker sem se tudi jaz umaknil, ne? Ampak, na primer, včeri bi lahko zar tebe komod do fajta prišli. Že tako. Sem se pogovorila glede tega, ampak ja, no, njegov ego, karakter je ful težek, ful težek. Vidi se, da je odraščal. Dokaj v življenju, tako ko je imel vse poštimano, ne? Da ni imel problemov pa določenih stvari. Ne? Zato mu je tudi teže razumeti, pa tudi ga zastopi mlatje. Veliko tega ga še čaka, no, v življenju. Veš, ona rabi. Tako da včas ne je tukaj misliti na se, no, daj pomisli na njo. No. Pa sve sem pomislil, zdaj sem je zato bek peljal, zdaj sem v stran dal pač od tega, da se malo umirila, da se ni rabila tu jokat pred vsemi, pa sem tu mislil. To ni sramota, če se jokat pred vsemi. Tam sem pa pač ja. Potem že tak reagiral, ker sem tu izpil dosti, pa ker... Ja, vidite, se smo vsi. Vem, da je to hudo in da nočem zbujati tega v njej, ker ne vem, pač... Tako ne rabi. Ker meni je prav rekla, zakaj smo ne prišli do tega pogovora, mi je prav rekla, moram ti povedati, kot če ne bom eksplodiral. Ja. Z Dragico sem se pogovoril, to, kaj me je mogoče najbolj mučilo celo noč, kak pa zdaj pa to, ampak jaz iz moje strani je pač razčiščeno, bolj kot manj zdaj z njene, še mogoče še vrabila par dni pa par dejan ali pa nekaj tega, da sem pač izkazal po eni strani, ampak iz moje strani je cool, tako da. Pizda, kje sem lahko pustila jaz? Ja, Dragica. Res me pa zanima, kako je ta masaža G točke. Zunanja ali notranja? Jaz, ki sem imel punco, nisem imel te potrebe. Neč ne, samo tudi ne, ampak zajbancija, ne? Ja, v masažah prostate pa ne vem kaj. Zajbancija? Drugi. Ja, lovo bi si ti... Jaz se že nisem izučila za to. Čaj plačala, pa bi dala tako profesionalno. No, razmišljaš ti te čaj, bi Da bi bila 6000 v drugi. Pa da bi bila 6000 z mamami. Kavička ga, Fantje, pripravite vaše potovalke. Eden
Med vami bo danes zavedno zapustil Paradise Hotel. Dekleta, ste si pripravili teren, ki vas bo pripeljal do 50 tisoč evrov. Kva? Fanti, pripravite, si pripravite. Eram si pakirati, ne? Sem itak že pripravljeno, če so seli kar sel. Kar take, kar pa... Dobri, ti boš šla, ti se vrstija, veš. Kar vsi, če Puerto Rico. Pa jaz mislim, da kar se tiče današnjih izborov, ceremonije smo nekako lahko ogroženi vsi. To se vsi zavedamo, saj jaz se zavedam tega. Bolj igra koncu, bolj zadeva nepredvidljiva in mislim, da noben več ni varen 100%. Ja, najprej bi postal domov Domna. Zaradi tega, ker je taktiziral veliko, je želel igrati tudi neko dvojno igro, bom rekel. Eno je imel z Saro, eno je imel Sarč. In mislim, da je lahko on zelo navaren igralec v nadaljevanju. Pa moj, če se kdo počuti okroženega, se je tako mič. Zato je, ne vem, Marko se je lažje vklopil v družbo, pa lažje se s fantom, pač z vsemi fanti nekako tako pogovarjal. Ne vem, po moje, da ona. Ona dejansko mene ni mogla spoznati, no. Na začetku nisem hotel, zato kot bil Filip noter in... Upam, da glumi. Zdaj... Da, pač samo, da bo vsakem primeru domen prišel do nje, da ga lahko ven vrže, ker... Zdaj, glumi. Samo on ima ful veliko prednost, razumeš? On je z njo sobi, on je skozi njo. In on je skozi pripričuje, poleg tega ima nalogo, da skozi skrbi za njo. Zdaj, on ful pozorn, on je zdaj iz tega najboljš potegnil, ker je pač Sara šla ven, se zdaj on tukaj... On je žitak preigral na to karto, mogoče bo start zavajal, ne? Zdaj pa sem nadgradil to, da on stoji za svojimi dejanji, ne, in... Jaz že od samega začetka sem skušal pridobiti naklonjeno Sarč, ne. Ona mi najbolj padla oči in tudi sem imel namen jo skozi bolje spoznati, ne. Zdaj pa Domen je opravil svojo nalogo več kot odlično, ne. On jo nekako poskuša čim bolj izolirati od mene in nimam nekega kontakta z njo. On ima to možnost, da zdaj vpliva na njo, ne, in je skozi pere, ne. In sem je rekel, lej, sej, jaz vem, kaj bo zdele, ne. Zdaj, ko je prišla gor, te bo Domen začel peglati, kaj smo se pogovarjali, ono, drugo, tretje in res je bilo, ker takoj, ko sem je šel, sem videl, Domen je, a veš. Se vidi, v bistvu, da se ne počuti najbolje, da ga neke stvari skrbijo, da želi v bistvu že na vsak način prepričati punce v to, in Saro, in Sarč, in mislim, da ni izbral pravega načina, no. Se veš, Marko pa tudi zdaj misli, da bom jaz pač to izbral, ne. Jo. Verjetno. Kako pa Saro pravi? Pizda, po mojem glumi, ne. Mislim, glumi. Po mojem ste se z Marko nekaj zmenila, veš. Zajebana. Tata, tudi smo dobre. Sve dobro. Vede, mi smo ful. Vede, jedan zavec. Tako je lahko, ta zajebana. Jaz imam karto fitness samo do 6, tega moram iti. Što je smul paketa? Karta mi je potekla. Jaz njemu ne tako zaupam, recimo, ne? Pač tako, pač... Domno. Ja. Ja. Kar bi se bala, ne, kapar. Da bi te, recimo, da bi te zajebil, ne, če bi kakšna prišla sam domom. Ampak sam pač to, sam to mi je uno. Ampak vse. Sam, on bi lahko mene z to novo že zajebil. Ja. Če tako pogledaš, ona dva se odprej poznata. Hotla sta iti ven skupina Zmenek. Kot prvo, iz Štajerske je, Maribor tam. Že to razmišljam in se bojim, kva misliš, ne vem, da me zdaj za njo. Ja, priznam, sem še malo dvomih, no. Tudi zaradi Denija, vem, v kakšnih odnosih sta Domen in Deni. Ne bi rada pač, da bi imela enkrat razpolago Deni Domen, pa ker res še zdaj nisem, no, nekak na tistem sigurnem, kaj bi naredila, no. Štekam, lej, spoh mi, glej, tist, kar čutiš, če čutiš tako nared, tako in ko. Drugače, ko sem pa ful ostela, sem izdela, smo se ful nerealno, bolj tuk povezali. Tuk se popravil, odkar je Sara šla. Tuk se popravil, res. Tuk, lej, nerealno. Ne moram verjeti, kar se... Kaj da sem doma. Ja, kaj da ja. Si s temi ljudmi, lej. Števi. Zdaj ne enkar muka, ko gledam te vse, da bomo zdaj en proti drugmu, meni kar zašal pa, stari. And you open the door and you step inside. We're inside our hearts. Now imagine.
Mogoče sem zelo trenutno najmanj zaželen tukaj noti v tej hiši. Ne. Se jaz vem, da ti mogoče meni zaupaš, ampak pač vse en si ti zmedena, zato je to ful. Ja, jaz to noter itak bi najbolj zaupala Simona, ne? Sem Simon Dragec, ne? Pač drugi, ki mu najbolj zaupam, pa si ti, valjda. This is your life, good to the last drop. Doesn't get any better than this. Mene sploh ne moti, če se ti skozi z njimi, če se skozi z njimi družiš. Sam, pač jaz pol mogel se odločiti nekje po svoji presoji, no, tako da bilo kaj se zdaj zgodi, a veš. Razmišljam že zdaj skozi, ne, a si naredil pravo in nisem. Vse se bo videl, no, glavno. Welcome to Fight Club. If this is your first night, you have to fight. Gostje Paradise Hotela, pozdravljeni na ponovni izbiri partnerjev. Živja. Mračne sile so zavladale v tem tednu v Paradise Hotelu, a ne? In karte so se po dolgem času spet res dobro premišale. Razmerja moči so v tem trenutku precej nejasna, prav tako so skupine v tem trenutku bolj nejasne, a ne? Kaj si mislite o Sari, o vaši bivši sostanovalki? Zdaj lahko poveste po pravici, zdaj, ko je ni. Alja? Tako, ker so se sami pogovarjali, mi je bila v redu punca, so zašle v kakšne teme, pač so se štekale, no, nisem imela nobenih tako zamer do nje. Mi je pa mogoče, kakšno pač njeno to obnašanje, ki ga je imela, da se je počutila, kakor da je kaj več ali kakorkoli. Mogoče malo odbijali tako od nje, pa da se je nem zapirala, pa da je protektizirala, pa tako, ampak pač to sam glede tega, no. Dragica? Ja, nič najlepše, ko je ni, ne? Saj mir porbajti. Nimam kaj. Deni, ti si bil od vajnega spora njen, lahko rečem, odkrit nasprotnik. Poslovila sta se sicer v spravnem duhu, zato brez nepotrebnih slabih misli, pa vseeno iskreno, kaj si ti misliš o njej? Ja, mislim, vesel nisem bil, da grem, nisem bil žalost. Ne? Mislim, jaz tudi nočem, da je kdo vesel, ko grem. Tako da, ja, nič pa mi ne manjka, zdaj, ko je ni. Ja, bolj še skupin več ni, bolj kot manj. Se sama rekla, oziroma pač ni jasno, kdo je s kom, tako da vsi se družimo, bolj še zduše, ja, po moje. Je bilo, po mojem, bila ta viru, mogoče, neke mračne energije. Težke besede. Uf. Ni mi kul, da je Sara šla. Ni mi pa tudi, ne vem, da brez nje mogoče ne bi mogel jeti naprej tukaj, no. Sej, ne vem, je tole igra in smo si tako vsi navadili. Tudi jaz sem se navadil, da, ne vem, ljudje pridejo, drugi grejo. Marko? Kako bi se ti odločil, če ne bi bil veliki mag, ki je boj čarovnic vodil? Ja, jaz sem premalo poznal obe punce, da bi lahko se odločil. Ne? Je pa res, da sem se Saro zabaval na prvem večeru, tako da je bilo kulno. Ne vem, kako bi se odločil, Grete, ker čutil sem, da so drugi niso jih toliko naklonjali lih zaradi tega, ker je prava igralka bila. Ne? Je bil kakšen poseben namen za vročim, res vročim plesom Saro? Mogoče provokacija Domna? Ja, želel sem si takoj pridobiti eno zaveznico, ne? In videl sem, da ona bi lahko bila naklonjena, ne? Ostali pari so bili bolj močni, bolj trdi, medtem ko ona se mi je zdela, da je prosta riba, no, nekako. Anastazija, kaj si čutila, ko je nasproti tebe stala tvoja najboljša prijateljica v Paradise Hotelu,
in bila v tistem trenutku tvoja tekmica. Ja, najprej bi vzamem tako šoka, ne, kar res tega nisem pričakovala, da bo v bistvu mede Saro skup stale, ne, zdokaj tega so se v bistvu obide najbolj bale, ne, ker so se z njo tako odgovarjale. Ful tak neprejetno občutek, ne. Mislim, žala sem se bili tak to, kaj pa šla, ampak zdaj pa tako, da bi mi kaj, zdaj trenutno manjkalo hotelov, ne, tako pač, ker ni pa to, pa ne občutam nač, mislim, nač nisem tako posamljena ali kar koli. Mm-hmm. Ker so mi tudi druge punce pokazali, ne, ker so stopile za mano, pač, da me podpirajo. Vi tako imam tudi še Gabra, ki mu najbolj zaupam, ne, in meni nač ne manjka, no. V bistvu, ko je šla, pa sem bolj na in zagreta ratala za pač, na in to taktiko pa vse, no. Zaradi tega, ko v bistvu Sara meni tudi predstavila tako tekmico, ko je pač delovala tako močno, ne. Pa ko je dosti to ona taktizirala in v bistvu, ko je šla, sem se nekako tudi jaz bolj odprla, no, na tak, za igro, tako, no, po moje. Kje misliš, da je ona naredila napako, ki jo je stala priljubljenosti? Ja, verjetno tudi to je vplivalo, ker je pač so bili spori s Saro, ne, pač tudi, a ne, ko se je Deni z njo skregal, pa tako, ne, tile njeni gibi pa obnašanje, ker je bilo pač dala malo, tako kur dala malo arogantna, ne. Ampak jaz nisem na njo tako gledala, zaradi tega, ker mi so bili tako od prvega dneva skupaj in so jo nekako navadila in sem jo sprejela tako, kar je, ne. In po mojo, da bo to, no, tudi. Pač, tako, ne, kakor nekaj več od drugih, a ne. Domen, popolnoma iskreno. Kaj si čutil ob Sarinem odhodu? Popolnoma iskreno, če lahko. Ja. Blasma si nekateri stvari zelo podobna. Jaz zelo rad govorim, zelo rad razmišljam, ampak znam neke stvari zadržati zase in mogoče premisliti in nikome potem povedati oziroma deliti samo z svojim partnerom oziroma partnerko. Ona pa tega ni znala in vedel sem, da v bistvu s tem škoduje tako sebi kot tudi meni. Kajti, ko smo bila partnerja, v bistvu potem slabo luč se meče s tem na oba in... Ja. Kako pa ti vidiš ta spravni teden med vama s Sarčim? Je tako dobra taktična igralka, kot je bila Sara? Mislim, da celo boljša, zato ker smo se ujela na nivoju, ki se ne tiče taktične igre, ampak na nekem osebnem nivoju, v bistvu v nekem, o nekih privat stvarih in če se dva nekako ujemata v teh stvarih, potem mislim, da tudi taktik podobno razmišlja, da se tudi lažje usklajujeta in jaz mislim, da boljše od Sare. Fanti, dekleta, časa res ni več veliko, zato zelo pazljivo izbirajte. Tokrat je spet en fant preveč in ve, dekleta, boste odločile, kateri je tisti, s katerim ne želite več nadaljevati igre za 50 tisoč evrov. Deni, je bilo fajn v sobi svojo princesko, bo šel po še. Svoje bivanje v Paradise Hotelu si začel sladko, prideloval si sladko karamelo. Boš izbral najslajšo ali najboljšo igralko za taktično igro? Domen, popolnoma iskreno. Kaj si čutil ob Sarinem odhodu? Popolnoma iskreno. Blasma si nekateri stvari zelo podobna. Jaz zelo rad govorim, zelo rad razmišljam. Gabar, izberi tisto, ki izbiraš. Gorenjski tim, dajmo najprej nekaj razčistiti. Kakšen je dobeseden prevod besede gun v slovenščino? Malo so deljena mnenja. Ja, tudi Gorenjska je zelo velika in tudi narečja se od določenega do določenega kraja malo spremenila. Vidva sta usklejena glede tega? A ne, glede gunga glih ne, zato ker ona ima gun, jaz sem pa un. Ampak se pa zastopka kaj. A se pa zastopka? Ja. Aha. Večinova jo ima za najmočnejši par. Bosta torej pobrala 50 tisoč evrov. Mislim, da zaenkrat so na poti, no? Ankol pa ne veš, kaj pride nasprot. Deni, je bilo fajn v sobi svojo princesko, bo šel po še? Izvoli. It's a little bit funny.
Boš šel po še? A se kdaj skregata? Ja, skregama. Ja, mogoče malo se provocirama. Tako, a provocirata ja. Se? Aha. Ne pred skregama. Te pre, ja, pregrde besedo. Kako bo šele, ko bodo otroci? Rada kregaš z Denjem? Ne. Ne, se ne rada kregaš z Denjem, sam. Provociraš z Denjem? Ja, zgleda se, če se ne. Mislim, se bolj on mene, kaj z njega. No. Aha, kdo koga miri? Ja, vredno Alja mene. Alja tebe? Ja. Jaz Denju še vedno najbolj zaupam. Ni dvomov glede tega, ne vem, da bi izbral drugo punco, če bi pač prišel do njega, jaz pa neka punca, kjerakoli. Glede tega ne dvomam. Imam pa malo dvome glede tako odnosa na splošno vedam, ker nobeno stvari ne mora do konca razčistiti. Jaz se edin to bojim, da bi zaradi tega, ker bi ostali toliko nerazčiščenih malenkosti, padel cel na en odnos, ki sva imela zelo dobro ga že na začetku. Marko, izbiraš prvič. Svoje bivanje v Paradise Hotelu si začel sladko, pridelaval si sladko karamelo. Boš izbral najslajšo ali najboljšo igralko za taktično igro? Izvoli. Jaz in Sara so se dogovorila, da bi rada igrala skupno igro, da bi se rada ohranila v Paradise Hotelu do konca in mislim, da bo skupaj taktizirala do zadnjega tedna. Sara, kako se počutiš v hotelu? Super, predvsem zato, ker so me sostanovalci lepo sprejeli. So te lepo sprejeli? Ja. Za enkrat. Kaj misliš o Marku? Marko je super fan, zelo zabaven. Kako se bom odločila, pa bomo še videli, če še kdo drug pristopi. Pričakuješ koga? Ja, pričakujem. Domen, boš ravnal po pameti? Izvoli. Ime je isto, oseba pa kakšna? Oseba pa popolnoma drugačna. Bolj umirjena, bolj preudarna, bolj simpatična. Tudi meni bolj ustreza v nekih stvarih, karakterno se bolj ujemamo. V bistvu sem pogledala z njegovega stališča, no, tako da mu zdaj mečkam bolj verjamem in tudi vidim, kako pač da me je spoznal bolj, da vidi pač kaj meni dost pomeni, neko zaupanje in tudi kako jaz se račam. Mislim, da se je tako začel obnašati, čeprav ga ne želim tako spremeniti. Sara si z lahkoto obračal, saj zdelo se je tako, kako bo šlo pa srč? Mislim, da tu ne gre več za nobeno obračanje, ampak dejansko čim močnejše ujemanje v partnerstvu, da se dejansko vzpostavi neka močna vez in brez obračanja, ampak z močnim sodelovanjem in z ne vem, nekimi pametni kompromisi. Simon, izvoli. Izbral si Dragico. Kakšne so vajne skupne točke? Najne skupne točke so predvsem smeh, iskrenost. Z Dragico, ko se pogovarjava o resnih stvarih, kakor je igra oziroma pač obstanek v Paradise Hotelu, se pogovarjava pač resno, pač imava neko skupno točko, oba da veva, zakaj so tukaj. Tako da, ne vem, ima prijetno energijo, jaz tudi sem zelo redko kdaj na miru, ona tudi veliko govori, včasih slo malo preveč, ampak ok. Ki ne zamerimo. Ja, mi dva Simonom sva v redu. Funkcioniramo normalno, pogovarjamo se vsemi, res da nisva skupi, da tičiva skupi, ampak je razumljivo, itak nisva, ne vem, da bi se zaljubila ali pa, ne vem, bilo kakšne druge nakazovala, da sva si, ne vem, kaj všeč ali pa ne vem kaj. Drugač pa tako, fajn dečko je, no. Mič, izbiraš zadnji, glede na trenutni rezultat, se bo dekle, za katero se boš postavil, odločilo med teboj in fantom, ki bo stal zraven tebe. Pa poglejmo, katero bo to dekle izvolil. Menim, da je oseba, s katero si želim napredovati oziroma bi šel z njo do cilja,
Žal je pa tukaj vmes Domen. Serč, Domen, Mič, prosim, prestavite se na osobno stran. Vajna zadnja možnost, da prepričata Serč, da sta najboljša izbira za taktično igro. Domen? Ja, v bistvu sem ti povedal, mislim, da telo največ od vseh punc, kar sem ga takole govoril, mogoče Gaver, ve vse te stvari, ki jih zdaj veš ti v tem kratkem času. Zdaj pa še danes skočilo, sem se nekaj stvari ujela, upam, da ti želiš podobno in da bomo lahko naprej delovala skupaj. Nič. Jaz mislim, da se nisma dosti pogovarjala, v bistvu, nisem ti se še mogel popolnoma odpreti, no. Verjamem vate, no. Tudi Filipo mogoče včas gleda na to, ker sem videl, kako je bila njuna veza in na podlagi tega sem tudi sklepal, da lahko ne zaupam in mogoče tudi Filipo včas bi si želel, da gremo do konca do cilja. Serč, težka odločitev, verjetno neprijetna, pa vendar trenutek resnice. Prvič sem stala na drugi strani in ni glih fajno. Zadnje nisem dosto temu razmišljala, no. Največ zaradi tega tudi Danielga mečkam pritiska. Mislim, tega, ker sem se bala, da mi bojo zamerali, če bi zbrala Domna. Prosim, odloči se, s katerim fantom želiš nadaljevati taktično igro in morda osvojiti 50 000 evrov. Odloči se zdaj. Dejansko je zmedena, no. Ona verjamem, da se še ni popolnoma odločila in da bo mogoče čist do zadnjega trenutka negotova, ker glede Domena še ima vedno pomisleke. Takrat je Domen obrnil hrbet in on tega ne more preboleti. Trenutno, no, lej, kolikor sva se zmenila, kolikor sva se z Domnom tudi pogovarjala, tako da Domna zberam zdaj za naprej, če gledam za sebe in če mislim pride daleč in do konca. Torej, Mič, Serč te ni izbrala, ostal si brez partnerke. Prosim, vrni se v hotel, spakiraj svoje kovčke in se vrni v Slovenijo. Igra je zate končana. Z njem, ko sem se pogovarjala, sem se v redu ujela pa vse, ampak sem ga opazila, da se nekako enostavno z ostalimi ne ujame, no. In sem vedela, da pač v vsakem primeru ga bojo izločilo v naslednjih dneh, ker se najmanj ujame z vsemi in bi vse ostale najmanj prizadeli, da bi Mič šel, s tem bi pač tudi je šla. Če si pasiven, kot je bil na primer Blaž in še marsikateri drugi, domov. Če si samo orodje v rokah svojih sostanovalcev, kot je bila na primer Lili, domov. Če si naiven, tako kot je bil na primer Filip, domov. In če se čutiš varnega in nedotakljivega, kot se je čutila Sara, domov. Če torej ne paziš dovolj, te strateška igra hitro izvrže. Pazite, kako boste igrali do konca. Ja, sem razočaran, ja, ker če bi danes izbrala mene, bi potem lahko dejansko začut dejansko bil pripravljen igrati na polno oziroma iti do zmage s tem, da bi imel nekoga ob sebi, ki bi mu lahko res zaupal. Tak da ja, dejansko sem razočaran, ja. Se sem že prej pojela, sem naredil nekaj, ne vem, če sem naredil pravo, nisem tako, da nisem mogel pač priti kontakt s tavo, da se bi odkrito pogovoril, da vejo, kaj šti naredila in... V bistvu sem jaz tudi mogla igro igrati in bi tudi jaz Marka izbrala vseeno, tako da... Kaj? Imaš možno številko? Filipa. Sem se razumel s Tilnom, je šel doma, sem se razumel s Gregorom, je šel doma, sem se razumel s Filipom, je šel doma, sem se razumel s Mičom, je šel doma. Tako da, tega niti ne upam povedati drugim, zato ker se te več dobe ne bi hotel z mano družiti. Mislim, da je Mič očel zaradi tega, ker se
se ni najbolj vključil v družbo, ampak pa vseeno smo se mi dva z Markom veliko bolje vključila. Bolj sva poslušala druga, on je pač imel nek čuden pristop. Preveč je razmišljal o tem, preveč se je mogoče trudil, vseeno bi lahko bil malo bolj sproščen. Odloči se po svoji glavi. No. Se si zmožna, po svoje, se dala se ene tehne argumente, zakaj si se tako odločila, ampak nisi pa dala meni možnosti, oziroma meni, ne vem, mogoče predpostavila to, zakaj je zadeva tako, oziroma zakaj se je tako obnašal. Oziroma, zakaj se drugi tako obnašal. Res je, da so bile prej skupine drugače razdeljene in zdaj je pa bila mogoče ena velika skupina, pa jaz pa Denis, smo bila dejansko malo odmaknjeno stran. Ne. Ne želim, da se ti upečeš, recimo. Sem zdaj tak je, kar je, zbrala si domna. Itak bo delom držav zraven tebe, glede to, da sem pa ne želim, da te še enkrat zafrkne. No. Mogoče mi je samo žal, da se nisem mogel pokazati v tej svoji čist pravi luči, no, se pravim. Jaz menim, da če bi imel to možnost, če bi lahko izbiral, če bi prišel na začetku noter, da bi pa sostanovalci spoznali enega drugačnega Miča, ker danes, ko sem bil primoran nekako taktizirati, če sem hotel tukaj noter preživeti, ne, in nisem mogel pokazati tistega pravega sebe, pravi jaz. Ajde. Opa! Ja, na ponovno srečanje, ja. Jaz vam vsem želim, da čim dalje ostanete enotno. Ja. Ne, prosto bom. Vsem. Ne? Vsem, ja. Ker fajn. Vsi zmagali. Vsak ima možnost za zmago, ne vem, lej. Ja. Ne vem, zdi se mi, da ni znal pravilno pristopiti do ljudi, no. Ker tako, ko smo sama komunicirala, vse v redu, ampak tako pa, ko smo bili pa skupina, je pa tako bil mečken odmaknen za sebe, ne. Se verjamem, da ga je bederalo vse skup, ker... Ampak mogel bi malo spremeniti, no. Mogoče ni poštekal tega, da bi mogel malo spremeniti. Je res, no, srečno pot. Jaz se daro počutila. Varno. Mič, zažoraj danes, dej. Ajde, Mičko. Perfekt. Te vidno. Mislim pa, da se bojo zadeve še zelo, zelo, zelo obrnale do konca in premešale, no. Tudi tisti, ki se zdijo najbolj trdni, bojo mogli sprejeti razne odločitve, ki bojo zadevo obrnale, pač njimu prit oziroma komu drugmu. Prisilo vse skupaj vam počelo, ne? Zdaj prisilo. Kaj je? Maj naš, gazi. Mislim, ne, da se ne da za tem bova. Smo rekel, ne? Obrat mi dragico in vse, veš, tako da tukaj je... Normalno, se moram... Torej, Mič, starč te ni izbrala. Ostal si brez partnerke. Nisi pa dala meni možnosti, oziroma meni, ne vem, mogoče predpostavila to, zakaj je zadeva tako, oziroma zakaj se je tako obnašal. Zdaj je malo pod prisilo vse skupaj vam počel, ne? Mislim, pod prisilo. Kaj je? Pod prisilo vse skupaj počel, oziroma pod prisilo, pač ni bi toliko vklopljen v samo družbo, ja, vse, do roke mi smo dali tukaj, to je logično, vse zbolj, ne vem. Recimo, z Marko je isto, mislim, z Markom se spoznam isto dolgo, ko z Mičem še manj. Pa je, na primer, Marko bolj bil do mene, mislim, bolj smo se nekako vedeli, pa vse pa... Ja, jaz sem Sarč povedal, tudi če bo domna zbrala, jaz sem stal vedno za njo, za njenim mnenjem. Ne bom niti za to zameral, ker se dobro razumemo, ker vem, da je lahko zaupam. Eno pa je tudi, da če meni gre Alja domov, vem, da često vem, da Sarč bo mene zbrala in šta z mano do konca. Kaj ste doma vprašal za Sarč? Kaj ste se nekaj začela vidva? Maj naš, da sem. Mislim, ne, da se ne da za tem bova. Smo rekel, ne, če bi, a bi kao Sarč po vrebu, če ne bilo... Ja, v Duni, ja. Se tako, kaj on mene vprašal? Kaj bi rekel? Ja, ni nič rekel, sem rekel, da me spoh ne zanima pa. Ne, jaz če bi bilo na enem mestu, jaz ne bi zaupala. Zaradi tega, ker sem videla pač, kako je bilo z Lili, in se je lahko, ko je bilo staro, a ne?
In ko so eno zapič, bo pihal na dušo, predvsem je pa to, pa gum, pa okolj ne skakal, da jo drugi videli, kako je, a ne, da bi drugi verjeli. Ampak, ne vem, no, jaz se vidi, da ful pač tako se dela, no. Jaz sem pač dokazal verenje srč. Pa še včer, ti kaj? Kaj si rekla? Pa še včer, ko smo bili na Pandori. Kaj, ko si bili? Včer, ko smo bili na Pandori, ja. Ko sem videla, da v bistvu to, kar sem jaz imela mnenje o njemu, še drugi meni, ne? Si, ja, isto, ne, isto foro, razumeš? Tako, no, pač se mi zdi, da mi neke pozornosti daje in tako naprej, ampak jaz imam še zmerno mejo pa distanco, no, mislim, da bi bil navajen Lili pa Sare dost drugač. Jaz ga še zmerno neki distanci puščam. Mislim, da pač zdaj lahko na partnerstvu pa na spoštovanju delimo pa delamo naprej, zdaj pa mislim pa, da daleč od tega, da bi me lahko obrnil, pa da se jaz nekaj zaljubim v njega in tako naprej. Jaz se počutim ob Sarč, ne vem, tako vredo, ko se nisem še ob dobeni punci tukaj, ko sem bil z njo partner, no. Sem malo sproščena, lahko se, ne vem, smejama, pogovarjama, lahko se resne stvari pogovarjama, karkoli se zgodi, podebatirama. In imam res, ki so meni zelo všeč ta odnos, no. Thanks. Ja, sem, po mojem spet, ja, pod modrstvo. No, dobro, a ja. Pod onoma še. Kje pod? Pod to, trakom. On je človek, ki ga odbojne igra. Samo še, ki hoče imeti dve... Ne, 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 sem jo, obirat mu vse. Ja. Obirat mi dragico in vse, veš, tako da je tukaj... Normalno, on se bori... On igra, on zna ful dobrega tiga. Prvo kot prvo ima izkušnje, od same začetka, ne. Kot drugo, ful inteligentni pan. In vsi so tukaj inteligentni, sajno. Ja, pak to se to znači boje, da vsi so inteligentni tukaj, no, tako da ni on jedini, ne. Ja. On ima sam nek ta čud, da lahko manipulira z ljudmi in... Ko bo šel nekdo, pa bo ta repo ceko vreme, da bo reagiral drugače, kot je pa ena. A? Ne moreš ti za sami. Aj vreme. Aj, jele, jaz te... Ni on Freud, stari, ni on izumo, pizda, psihologijo, pa ne. Ali da ne. Jaz so star, čisto že se spremljala mnenja na podlagi tega, da je ona pač izbrala doma. Ona mora igrati zase igro, ne za nas, ne. In jaz pač to štekam in tudi jaz nisem se pa pričakovala od nje, da bo ona karkoli druga naredila, sem zato, da bo kao Domla ven vrgla, ker ga pač Dani tok ne more, ne, videti. To v stvari, ko sem s tej povedal, zdaj v teh 3 dneh je vedel samo Gaber v celem mesecu. Ko smo se imeli, bo, ja. Pa ni našo robit tako? Ne, ma to ne. Jaz sem imel za pogovarati. Se pogovarja, pa se zbiri loh. Ne, sem pač tako, da veš, da če kaj narobe... se lahko ne me obrneš. A ne? Tako da... Loh, veš, kaj te veš. Upam, da se zavedaš tega. A? A se zavedaš tega? Se. Ful lepo tebe, ne? Mislim, da poveš. Da nisem tika, ne? Ja. Smoh se mi je dal nekaj povarjati, pa nekaj razlagati, pa nič pa. Fak, Deni. A ti veš, da ne boš šel ven, stari? Jaz mislim, da smo punce na udaru zdaj prvo, stari, Deni. Misliš, da še ena ženska prišla po mojega? Fak, jaz mislila, da je to to. Jaz se tudi, da je to to. Jaz sem živčna. In kaj naj, jaz ne vem, kaj naj, če smo probali vse, gled, zaostavil sem se, če pa tega nisi videla, prvi sem bil. Se Deni tudi ubija s pogledje, ne? Nas krbimo, že zrihtali. Se ne može vedeti, kdo bo šel. Zdaj je to že tako daleč, da ne vem, se lahko se obrne, pa gre
pa misliš, da gre ta, pa gre... Zumeš.